Dan odhoda je prišel, s kakšnimi občutki potujete v Tokio na olimpijske igre? Ja, vesel sem, da potujem na olimpijske igre. To je tekma, ki se vsak športnik želi doživeti, tako da komaj čakam, da pot mine in da pridem v Tokio. Kakšne so vaše želje v Tokiju? Pa rad bi prikazal en tak tek, ki ga jaz znam, tako da na prejšnjih olimpijskih igrah sem prišel krog naprej v polfinale, tudi to si nekako letos želim. Imate že nekaj izkušenj iz olimpijskih iger, kakšen pa bi bil vaš nasvet za ostale slovenske športnike, ki bodo nastopili v Tokiju? Pa se jaz mislim, da smo vsi, kar se tiče teh velikih tekem, izkušeni. No, jaz mislim, da vse to ni toliko drugačna tekma kot recimo svetovno prvenstvo, tako da sproščeno pa napolno, to je to. Boste spremljali tudi ostale naše športnike na olimpijskih igrah? Ja, definitivno. To se vedno spremlja, tako da se že veselim čisto vseh nastopov.